Na priložnostni tiskovni konferenciji pred zgradbo porodniško-ginekološkega oddelka splošne bolnišnice v Murski Soboti so predstavniki Kofole, lastnika Adriatic Radenske, predali vodstvo splošne bolnišnice Murska Sobota ček v vrednosti 30 000 evrov, s katerim naj bi splošna bolnišnica Murski Soboti kupila nov ultrazvočni aparat za potrebe porodniško-ginekološkega oddelka. Ta aparat nedvomno pomeni veliko pridobitev, saj bo pripomogel k hitri diagnostiki ginekoloških in porodnih stanj. Ginekološki porodni oddelek je eden od štirih osnovnih oddelkov vsake splošne bolnišnice. Tudi sicer radi povemo, da so otroci naše največje bogatstvo. Zato se trudimo za njih priskrbeti čim boljše pogoje za diagnostiko ginekoloških stanj in spremljanje nosečnosti. Vodstvo Kofole je prisluhnilo pobudi zaposlenih v Radenski, ki so prostovoljno zbirali sredstva, in ko so zbrali 15 000 evrov, je vodstvo dodalo še 15 000 zraven in danes predalo to splošni bolnišnici Murska Sobota. In takrat je prišla tudi ena ideja za spodbudu naših zaposlenih, ker naši zaposleni še vedno imeli delo. To je bilo tudi pomembno, da lahko tudi oni izberejo en kinar in nas ne presenetili, ker naši zaposleni izbrali enih lepih 15 000 evrov iz svojih plač. In takrat se je Radenska odločila, da podvoji tisti denar in da smo izbrali 30 000, katere smo mi namenili podariti bolnišnice. In seveda na podlagi tega se bolnišnica odločila, da bo kupila en ultrazvuk ali en stroj, kateri rabi. Z doniranimi sredstvi bo splošna bolnišnica Murska Sobota zamenjala iztrošene ultrazvočne aparature in kupila nov aparat. Vam vsem hvala lepa za celi naš oddelek, za zaposlene, za mlade, kateri upam bo tudi z veseljem prihajali, da bo delali na sodobnih mašinah. In si dovolim poďakovati direktorovi, gospodu Ševčovičovi, tudi ľahko slovačne. Najlepšia chvála, veľmi pekne ďakujeme. Chvála lepa všem. Sicer je vodstvo Kofole Radenske Adriatic pokazalo precej družbene odgovornosti do lokalnega okolja, sve so v času koronavirusa darovali vodstvom splošne bolnišnice in pa domov za ostarile osvežilne pijače, zaščitna sredstva, pa tudi denarna sredstva. V splošni bolnišnici Murska Sobota pa so sprejeli pobudo o dolgoročnejšem sodelovanju z Radensko Kofolo.